Kadar vstopimo v katero od prenovljenih hiš, se navadno znajdemo sredi novih, svežih, sodobno urejenih prostorov. Prenova hiše je navadno zahteven zalogaj, tako glede vloženih sredstev, kot posegov, potrebnih med prenovo. V Goriških Brdih smo našli hišo, ki je prav zaradi prenove zaživela dobesedno v novih barvah, se je vrnila nekaj desetletij nazaj in ponudila povsem novo vsebino. Tole je Almina hiša v Medani v Goriških Brdih. Od prvega koraka nas nagovori z bogato vsebino, ki nikoli ni enaka. In čas je, da spoznamo njene slikovite skrivnosti. Martina, živjo. Živjo. Kam smo vstopili, ko smo vstopili v hišo Alma? Ja, vstopili ste en prav poseben prostor, v bistvu eno tako celico, ki pripada moji družini, ampak ne samo to, mislim, da kar pripada vasi, Brdam kot takim, lahko tudi Sloveniji celi in svetu širnemo. Težko opredelim, ali gre za hišo ali gre za umetniško galerijo. V bistvu je kar hiša tak konglomerat večjih stvari. Tako hiša, ki je lahko domovanje, bivanje, lahko je to ena art rezidenca nekemu umetniku, ki bo prišel iz nekih daljnih krajev in tukaj dobil nek navdih za novo knjigo, mogoče poezije, mogoče bo kaj naslikal. Veliko zgodovine ste ji pustili na stenah, ne samo, da je niste skrivali, ponosno jo kažete in zato me zanima, kakšna je zgodovina te hiše. Ja, v bistvu hiša je sama tako želela, bom jaz temu rekla. Jaz sem se kar pustila voditi temu njenemu duhu, duhu časa, v katerem je nastala. Nastala je že zelo dolgo tega, kar imam jaz podatkov, je sigurno umeščena v ta prostor, v to jedro vaško, več kot 150 let. Moj nono namreč hišo kupi v 30-ih letih prejšnjega stoletja. V njej ima trgovino, ker je bil trgovec, z jestvinami. No, kasneje, ko se poroči z mojo nono in tukaj oblikuje tudi družino, jo pa preoblikuje ta v neko svoje domovanje, ki ga pač poznamo tako kot danes. Lastničina stara mama Alma je vnukinji pomenila zelo veliko, toliko, da je po njej povzela svoj priimek. Ja, jaz te hiše si nikoli nisem predstavljala kot neke kmečke hiše in tudi zato smo jo nekako hoteli umestiti v to obdobje 50-ih, 60-ih let prejšnjega stoletja. Kateri elementi so bili v tej hiši taki, da jih je bilo vredno zadržati, obdržati? Vsekakor je to stavbno pohištvo. Vsi podovi stari, vse keramične površine, kot je buteraco recimo, pa klinker, zelo tak za tisti čas zelo znan. Tako da okna dejansko smo samo šipe zamenjali, dali smo termopanske šipe noter. Ta vhodna vrata so jih, no mi se jih nismo zavrli, nismo jih vrli stran, ampak smo jih oblekli v korten. In s tem so vrata postala nek tak impozanten, bom temu rekla, vhod v samo domovanje. Martina, prosim, če se lahko z vašimi besedami sprehodimo skozi Almino hišo. No, skozi vhodna vrata vstopimo v ta hodnik, ki je zelo izčiščen. V njemu smo v bistvu izpostavili tla, gre za teraco, zelo star teraco, sicer v obliki ploščic. V tem hodniku se potem levo in desno premaknemo v dva prostora. En se imenuje kuhnja, tako smo jo vedno rekli, tam je v bistvu srce hiše, ker je šparhet, kot rečeno, že tam in v njem tudi v kuhinji tudi šporča, tako imenovana šporča, torej prostor, kjer so imeli vodo. Tukaj, kjer smo zdaj, je ta sloviti mandzat, torej prostor za goste. Mandzat je neka beseda, neka izpeljanka iz italijanščine, mogoče celo iz furlanščine, ki je prav poseben jezik in je predstavljala v bistvu sobo za goste. Bila je res vedno čista, vedno pripravljena, da sprejme nekoga, ampak bila je pač soba, namenjena soba za goste. Po stopnišču se v bistvu dvignemo v prvo nadstropje, kjer nas čakajo kot neko okno v svet. Hiša tam kar odpre svoje stene in s tem krasnim pogledom na severni del Brd, do Alp, bom rekla, dobimo občutek tudi konfiguracije terena Goriških Brd. Tam imamo tudi eno tako zelo zanimivo kopalnico, ki smo jo kar ohranili, tako kot je bila. In na to nas pa pričakajo še tri sobe. Ena je atelje, v katerem lahko tudi prespimo, potem je druga soba, ki je malo manjša in smo jo poimenovali literarna soba in zadnja soba kot ena vrsta glasbena soba, ki ima tudi nek svoj poseben čar in svoj pridih.
Martina, povejte nam, kako zdaj tale Almina hiša živi in diha z umetniki. Ja, v bistvu ta zgodba z umetnostjo je eno tako nadaljevanje dogajanja, ki se v Brdih dogaja že kar dolgo let. Mi smo tudi del projekta Art Circle ali Kroga umetnosti in je to sodelovanje z slikarji in tudi različnimi ustvarjalci kar neko nadaljevanje te zgodbe. No, z našim prijateljem Klemnom Brunom, akademskim slikarjem, smo v hiši ustvarili njegov atelje. Hiša je še vedno opremljena tudi z njegovimi slikami in smo kar veseli, da ga imamo tukaj. Povejte mi, kako pa je okolica, kako so domačini sprejeli vsebino tele hiše? Ja, v bistvu z tako radovednostjo, kaj se bo v hiši zdaj zgodilo. Prav gotovo mi je bilo zelo lepo, da se nekaj dogaja, da hiša ne propada v centru vasi. Ona taka luškana anekdota recimo našega soseda, ki je prišel pogled, ko smo še obnavljali, je rekel, ja, ven, še malo boste pobeli in ste že končali. Ne? Tako da... Zdaj soseda ne moti to, da še niste nič pobeli. Ne, ne. Je zelo vesel, da smo tukaj in da delamo.